Slovenska ljudska stranka ima močne 20-letne korenine na podeželju in ob skrbi za slovenskega kmeta posvečamo pozornost tudi ohranitvi ruralne krajine. Le z ohranitvijo obdelavnosti kmetijskih površin bomo povečali samooskrbo v Sloveniji, preprečili procese zaraščanja in tako ohranili tudi poseljenost podeželja. Slovenija se z 63% gozdnih površin uvršča med najbolj gozdnate evropske države, a je hkrati z 34% kmetijskih površin na samem repu glede na delež kmetijskih in obdelovalnih zemljišč. Najbolj zaskrbljujoče dejstvo pa je, da je delež slednjih zaradi napredujoče urbanizacije še večji. Ne gre prezreti, da je daleč najdonosnejši posel ravno gradnja stanovanjskih hiš, poslovnih objektov in trgovinskih centrov, a se pri tem graditelji in investitorji ne zavedajo, da s tem ne le uničujejo skupen naš prostor, ampak povzročajo degradacijske procese nepredstavljivih razsežnosti. Žal kmetje v prodaji svojih kmetijskih zemljišč vidijo le denar, ne pa, kako bi svojo obdelovalno površino oplemenitili s pridelavo na zemljišču. V Slovenski ljudski stranki želimo, da se z ukrepi kmetijske politike zavarujejo najboljša kmetijska zemljišča in jih tako obvarujemo pred nepremišljeno pozidavo, kajti le tako bomo lahko ohranjali in povečevali proizvodno in ekološko vrednost naše zemlje. Potrebno je ne le preprečiti prodajo kmetijskih zemljišč tujcem, ampak tudi urediti zakonodajo glede sprememb namembnosti zemljišč. Vsak poseg v okolje mora prinesti pozitivne vplive, ne le za nas, ampak tudi za naše okolje, torej da pripelje do razvoja, boljšega življenja, a hkrati da ni moteč ali celo ekološko in zdravstveno škodljiv. In da se izpolnijo vsi ti pogoji, se v nobenem primeru ne sme gledati na finančni vložek. V Slovenski ljudski stranki menimo, da je potrebno zakonsko urediti škodo, tako materialno kot tudi zdravstveno, za vse tiste, ki bivajo ob omenjenih objektih, ki s svojim delovanjem negativno vplivajo dolgoročno na njih in njihovo bivalno okolje. In Slovenska ljudska stranka se močno zavzema, da se narava ne uničuje za kapital posameznika.